Za arhitekturo sem se pravzaprav odločil čisto slučajno v 6. gimnaziji. Hodil sem na gimnazijo v Kranj, kjer sem bil precej aktiven, urejal sem stenčas, tudi za časopise sem risal za Gorenc glas in slikance, karikature. Pa na gimnaziji sem bil v jamarskemu društvu, radioamaterskemu. Se pravi, tehnika me je v bistvu zelo zanimala, tako da sem jaz mislil zmeraj, da bom šel na elektro smer. Vendar sem pa v 6. gimnaziji srečal kolega, ki je bil 3 leta pred mano in je šel na arhitekturo. Sem ga prašal, sem rekel, kam pa greš študirati, je rekel, na arhitekturo. In jaz takrat za arhitekturo še nisem vedel, sem mu rekel, ja, koga pa je to. Pa mi je povedal, poleg tega, da bi šel v tehniko, me je zelo vlekel tudi na akademijo, ker sem precej risal iz tistega obdobja za 8. gimnazije, imam tudi 30 portretov profesorjev, dijakov, mojih sošolcev, ker me je gimnazija tudi malo dolgočasna in sem med poukom še kaj drugega delal. No, vendar sem se jaz odločil za arhitekturo. Sprejemnih izpitov še ni bilo. Bil sem sprejet in 61. sem diplomiral pri profesor Mihevcu. Vabil mi je, da bi prišel za asistenta men, pa mojemu kolegu z Bleda, ki ga je tudi vabil, nama to ni pasal. Tako da sem jaz pristal v Kranju v projektivnem podjetju, kjer sem 5 let delal. Dal so mi tudi delo, ga noben ni hotel, to se pravi urbanističen načrt Tržiča. Tako da mi je ta naloga v Tržiču zelo potihnila in sem zelo z veseljem delal in moram reči, da sem kar nekaj naredil in ta urbanizem pravzaprav v Tržiču se še danes traja in še danes je urejen po tistemu načrtu in tudi razvoj gre v tisto smer. Sem pa začel v tem delu tudi projektirati, ker pač spet ni bilo drugih arhitektov, sem lahko delal tudi arhitekturo in sem dobil prvi tak večji izziv je bila trgovina Mercatorjeva. Naslednji objekt sem ga dobil je bil paviljon, ker sem bil skozi nagnen do slikarstva, mi je bilo zelo pomemben, ko sem zvedel, da mislijo po vzoru iz Kranja, po Dolinarjevih kipih, tudi v Tržiču in kip postaviti nad avtobusno postajo, sem se angažiral in odločujoče ljudi prepričal, da dajmo za ti zna raj narediti paviljon. Jaz sem imel v misli galerijo, samo da sem njih prepričal, sem jim narisal idejni načrt razstavenega paviljona, pa jih prepričal, da je noter pač razstave gospodarske dejavnosti Tržiča. Pred tem paviljonom pa bi bil plato in tam gor bi bil pa spomenik NOB-ju oziroma temu odporu proti okupaciji. Pojavila se je naslednja naloga, pošta je hotela pošto zgraditi in na vsak način se je hotela zraven paviljona zgraditi. Da bi ohranil arhitekturo paviljona, sem predlagal most, povezavo za pešce med enim in drugim objektom. Oblikovno se je pa začel v gradbeništvu že pojavljati iz obrtništva industrijski način in smo fasado pošte naredili iz prefabriciranih betonskih elementov, potem pa montirane na stavbo. Porabil sem nek estetski sistem, danes smo pravijo koden sistem, sistem črt, ne. No in počas je ratval koncept modularnega sistema, ne da bi se jaz tega prav zavedal. Dobil sem pa kar naenkrat prima nalogo in sicer adaptacijo in povečavo pristaniške stavbe na letališču. Na letališču so takrat razpis naredili in so dobili 20 ponudnikov, idejni načrt jim je naredil en arhitekt Uhlik iz Zagreba. Jaz sem imel pa enega prijatelja, ki je bil takrat republiški
inšpektor za urbanizem in je predlagal, da je dajo še meni. Seveda sem jaz zagrabil z obem rokam, v treh dneh narisal tloris pritličja, za tloris nadstropja niti ni bilo več časa. Predvsem sem pa zasnovo narisal v oblik idejne skice, perspektiva, mi pravimo, ali danes pravijo to 3D. In ko so oni to videli, poleg tega jasno sem dal najnižjo ceno, smo delo dobili. Obstoječa hiša je bila pravzaprav mitulasta streha, to je bilo takrat modern, pa levo in desno je bil še en podaljšek za usporedne funkcije. No in meni so takrat rekli, da moramo upoštevati trafo postajo noter, štedilnik v restauraciji, pa sanitarije. To je bil izhodišče, pa da bo to projekt za 5 let, da jo potem šli zgradno na južno stran, novo veliko pristaniško stavbo, v tem objektu, da bo pa regalno skladišče. Praktično sem jaz dobil spet eno tako adaptacijo, težko, za 5 let, sam meni je bilo to čisto všeč, ker sem lahko nove stvari delal, pa pravzaprav noben ni nasprotoval, ker so pač računali, da se v to podrli in sem imel precej proste roke. Pri Brnškem objektu, pri tej pristaniški stavbi, se mi je porodila ideja, da bi lahko zaradi modularnega sistema mas, pa modularnega sistema fasadnih oblog, pravzaprav naredil koncept arhitekture, ki bi se dal kasneje povečevati po dolžini, po kubusih, po višini z dodajanjem novih elementov, tako kot bi recimo na kamion nalagal hop profile, to so hladno oblikovani profili, ali pa recimo, kot da bi recimo hlode posekanih smrek v gozdu naložil na kup, kjer je en hlod malo daljši, drug malo krajši, ali pa jih je več na kupu, ali pa manj na kupu. No in tukaj je ratala stavba, pristaniška stavba na Brnku, in ta ideja je služila od 72. leta pa do 2010 pri vseh povečavah razen zadnje. Tako da arhitektura se je večala, daljšali smo elemente, kubuse, dodajali nove kubuse, ampak arhitektura je pa skozi enaka ostajala. In to je bila prednost te arhitekture. Letališče Ljubljana je bilo na tej lokaciji na Brniku odprto leta 1963. Prvo letalo je pristalo v predbožičnem času 24. decembra tega leta. Potem je seveda z rastjo prometa letalskega bilo potrebno razširiti tudi letališko infrastrukturo in med prvimi je bilo potrebno razširiti potniški terminal. S pripravo na to širitev smo pričeli že leta 1968. In arhitekt Ciril Oblak je zmagal na razpisu, tako da je potem leta 1973 se zgradil terminal, v katerem se nahajamo, potniški terminal, ki je še danes v funkciji. Za to svojo arhitekturo, ki je zanimiva predvsem zaradi tega, ker dobro sledi tehnologiji letalskega prometa, je dobil kasneje Prešernovo nagrado. Z rastjo prometa smo potem leta 92 in 93, torej po osamosvojitvi Slovenije, naredili ponovno razširitev terminala, ki je bila potem tudi podlaga za nadgradnjo leta 2007. Namreč 2007. leta je Slovenija vstopila v šengenski mejni režim, torej mi smo bistveno razširili svoje meje, tako da smo morali leta 2007 nadgraditi terminal z novimi kvadratnimi metri. Arhitektura, ki jo je arhitekt Oblak zasnoval, je zanimiva in še vedno aktualna tudi zaradi tega, ker je fleksibilna, ker se da objekt širiti, dograjevati. In ravno v tem času se pogovarjamo, da bo potreben zadnji, zdaj že 14. poseg na tej arhitekturi, tako da bomo lahko v tem terminalu oskrbeli približno 700 potnikov na uro. Moja nagnjena
so že od vsega začetka do likovne umetnosti, tako da sem pravzaprav jaz pri svojih arhitekturnih objektih, če so bile bolj pomembno, vključoval tudi likovnike, da so sodelovali, oziroma da je arhitektura taka, da je lahko tudi likovna oprema del arhitekture. Predvsem mi je šlo pa kasneje pri povečavah pristaniške stavbe za to, da bi naredili nek galerijski prostor. No in ponudila se je prilika, da smo v tekom let dobili nalogo, da naredimo VIP salon. Tako da je letališče pravzaprav ob nastanku VIP salona in likovne opreme tega VIP salona začel zbirati zbirko, ki je danes zelo bogata in bo na tej razstavi v Kranj tudi predstavljena. No, z ozirom na to, da v VIP salonu predviden prostor za državnike, za pomembne ljudi, kjer je poseben prostor tudi za faks, za te pomembna sporočila, smo takrat se odločili, da bi teh 8 oziroma vsega skup 10 pol, ki so bila sprejemljiva za likovno opremo, opremili z malimi formati zelo pomembnih slovenskih umetnikov, tam od Vena Pilona, Božidarja Jakca, Gojmira Antona Kosa do najmlajšega Janeza Bernika. Seveda, tu so še Stupica, to je Sedej, tu je France Mihelič, Lojze Specal. Moram reči, da v teh pogovorih, v teh stikih s posameznimi umetniki in tako naprej, ko jim je bilo povedano, zakaj gre, da gre za likovno opremo, ki ne bo, ne vem po kakšnih velikih formatih, ampak vendar dostojno prezentirala sodobno slovensko umetnost in do najmlajših tistih, ki so takrat bili, in da se je prostor odprl še za prihodnost generacijam, ki prihaja, da bi se ta zbirka nadaljevala tudi do risbe in tako naprej. Meni je šlo zmeraj za organske oblike, ne? In ta poliester je pravzaprav omogočal organske oblike, okrogline. VIP salon je tudi v tem smislu oblikovan. Jaz sem kasneje dobil idejo, da je to arhitektura prireza. To se pravi, da je objekt v prirezu oblikovan, z recimo s temi fasadnimi okroglimi elementi na Brnku, v pristaniški stavbi je celo tako postavljen, da je zunanja fasada prve etaže tudi enaka na notranji strani v dvorani, tako da je ta en objekt sega v drug objekt. No in te okrogline, ta arhitektura prireza z okroglinam v mojem primeru, to sem jaz porabil tudi v VIP salonu. No in funkcija tega VIP salona se je izkazala, da kar drži. Na letališču mrske popravijo, pride nov investitor, pa tudi pokvarijo arhitekturo, vendar v VIP salon se zaenkrat še noben ni vtaknil. Zgleda, da je rešitev le dobra. Leta 71 sem to sliko naslikal za bienale v São Paulo.
Takrat sem sodeloval na Bienalu z 10 slikami in ta je bila ena največjih takrat za to jugoslovanski paviljon na Bienalu. Potem je po 3 letih, oziroma tudi je razstava potovala še v 3 večja mesta v Braziliji, prišla nazaj in je bila deponirana, ne, in na osnovi te reprodukcije, ki se je to oblikovalo, je pa našla potem prostor tukaj. To okno je bilo poznaj narejeno leta 2000 in sicer v delavnici Stojana Višnarja, kjer je z ozirom na barna steklena okna razlika v tem, pri tem oknu to, da je vse, kar je naslikano, z mojo roko naslikano, to ni prevod na osnovi skice in polaganja nekih barvnih stekel, ampak je to naslikano in pečeno in nameščeno. Jaz mislim, da v času, ne, se nisem bil posod zraven, ampak v času, ko so oblikovali to arhitekturo z projektantom Cirilom Oblakom, to je bil direktor Vinko Može in direktor aeroinženirja Stane Bobnar, da so najdli en zelo posrečen skupni jezik za to, kako bi nadgrajevali te prostore. In ko sem bil povabljen, da se udeležim teh pogovorov v zvezi s to znamenito Jevo, ki ste ji v holu, ne, sem videl pravzaprav, kam segajo te zamisli, ideje, pa kje so možnosti oziroma nemožnosti finančnih. Moram reči, da sta direktorja zelo zaslužna, da je do tega prišla. Poliester se je izkazal takrat tudi za oblikovanje kot perfekten material, tako da je prva stavba, ki je bila narejena 71. leta, smo mi oblikovali, oziroma sem kar jaz oblikoval tudi checking pulte iz poliestra, informacijski pult iz poliestra, itak je pa fasada enaka v notranjosti, kot je na zunanji strani, tako da potnika pravzaprav fasada spremlja tudi v notranjosti. Skratka, poliester je omogočal pri oblikovanju precej možnosti, jaz sem se pa takrat dejansko ukvarjal tudi z industrijskim oblikovanjem, raven z elementi iz poliestra. Drugi arhitekti so takrat delali kiotske v enem kosu. Dočin te kiotski na Brnku so bili pa sestavljeni iz elementov, tako da so se sestavljali šele na licu mesta na jekleno podkonstrukcijo. In so dolga leta pravzaprav služili svojemu namenu. Danes je na Brnku od teh pultov odstal pravzaprav samo še venc zdajšnjih kioskov, ki poteka po notranjosti v sivi barvi nad pulti po celi dolžini stavbe. Letališče je na razpotju, ima novega lastnika, z ozirom na novega lastnika urejajo tudi arhive in jaz sem v arhivu dobil višek izvodov načrtov za arhitekturo za letališče iz leta 1971-1972 in se mi je zdel pomembno, da te načrte tudi razstavimo v galeriji Prešernovih nagrajencev v vitrinah, tako da bojo razstavljeni ti načrti za letališče, pa tudi načrti za tovarno gorenjskih oblačil, ki jih imam pa jaz v svojem arhivu. Na gorenjskih oblačilih je oblikovana fasada oziroma fasadni elementi, tako da senca z vertikalno naredi črto, horizontalno so pa ti utori poševno oblikovan, tako da ne mečejo sence in nastane posebej na severni fasadi pogled na fasado pravzaprav vzorc tkanine. Čemer je bil seveda direktor Martinjak, ki je pravzaprav zgradil to stavbo, tako ki jo je na Brnku direktor Sever, ker te stvari so pomembne. Vsako stavbo gradi investitor, ne arhitekt. Arhitekt
samo izkoristiti priliko, da je investitorju ponuditi cenejše, ugodnejše oblike rešitve. Tako kot je bilo tudi že prej rečen, da so poliester elementi, so fasadni elementi, ki se naredijo v tovarni, pa se jih na fasado sam montira, tako je potem tudi razvoj naprej šel, da se objekte pravzaprav gradi v tovarnah, pa se na licu mesta samo zmontirajo. Šlo je celo tako daleč, da je danes pravzaprav arhitektura zabojev, ni več arhitekture v klasičnem pomenu.